zdrav, vse to je najbolj bitno. Ja, moje osebno pričakovanje je nič, da skušamo se čim bolje pripraviti in v samem pripravljalnem obdobju ujeti bistvo tistega, kar bi morali pokazati na trči, torej taktičnem, tehničnem smislu. In se pravim, čim manj poškodb in se čim bolj zabavati ob vsem tem. Kaj lahko ta reprezentanca ob zabavi, resnem delu, popolni zasedbi brez poškodb naredi v Turčiji? Pa jaz mislim, da je tisti nek cilj narediti korak več, kot je bil na zadnjem svetovnem prvenstvu. Potem je pa odvisno od žreba, od dnevne forme, od sreče in jaz bi sam osebno bil zadovoljen, če bi naredili korak več. Leta 2001 na evropskem prvenstvu v Turčiji so padli tudi Turki. Pa vendar potem smo padli na slabši reprezentanci, spomini na to Turčijo so sveži, živi. Lahko Slovenija seže tako visoko? Kako? Tako kot je na zadnjem evropskem, torej predvsem z ekipnim duhom in z neko pozitivnostjo in pa z dejstvom, da smo v zadnjih letih dokazali, da gre za eno izmed vodilnih košarkarskih reprezentanc in da moramo to znova in znova dokazovati pri nasprotnikih. Torej, da ta, bom rekel, rešpekt, ki smo si ga prislužili na zadnjem evropskem prvenstvu, samo potrdimo tule na svetovnem. Pa tudi igralci ste dozoreli? Definitivno. Pač. Vsi smo, mislim, da v najboljših košarkarskih letih in bilo bi res škoda, če ne bi v Turčiji naredili res dober rezultat. Kdaj bomo izvedli ime kluba, ker bo Sani Bečirović nadaljeval svojo športno pot? Na košarka.si, mislim, da bote zadnji izvedeli za to. Ne, hecam se. Ne vem, klubski status je zaenkrat še status quo, ni nič novega. V naslednjih tednih, dneh pričakujem, da bi se znalo, kaj premaknem tudi v tem smislu. Ponovno proti zahodu? Glej, odprt za vse opcije. Bo videli, kaj bo prineslo jutri. Ne.